In sicer pokojninska reforma po sedanjem zakonu spis ena še ni končana. Še ne prehodne določbe še niso dosegle svojega limita, tako v mnogih stvarih tudi pokojninska doba oziroma starostna meja. In glede tega se nam ne zdi pametno hiteti z novim zakonom, ko še ne vemo učinka spisa ena. Glede zahtev delovne pokojninske dobe in starostne meje je namreč sedanji zakon upošteval specifike, to je bistveno. In sicer vi veste, da postavljanje tako zahtev glede pokojninske dobe, nekoč se reklo delovne dobe, kot starostne meje, je nemogoče za vse kategorije prebivalcev enako. In sedanji zakon je upošteval dve kategorije, ki izstopata iz povprečja, in sicer ena kategorija je vstopala v delovno razmerje mnogo prej, že pred 18. letom starosti, druga kategorija pa po 25. letu starosti. In za prvo kategorijo je sedanji zakon predvidel, da se jim zniža starostna meja, in sicer letos 9 mesecev na leto, postopoma, ker spis ena še ni končan, postopoma do leta 2013 pa 12 mesecev na leto. To se pravi, po sedanjem zakonu bi tisti, ki so bili se zaposlili pred 18. letom, recimo s 15. letom ali pa 16. letom, bi leta 2013 se jim znižala starostna meja za 2 leti, če so se zaposlili kot 16 let. Prav tako je drugo kategorijo spis ena upošteval, in sicer je za študij predvidena, seveda pod določenimi pogoji, dejanski, to se pravi dejanski študij, in sicer za obvezno izobraževanje oziroma tisto, ki ga fakulteta določi kot pač redni študij, se po sedanjem zakonu v letošnjem letu šteje 9 mesecev na leto, leta 2013 pa že 12 mesecev na leto. To se pravi, po sedanjem zakonu je tudi ta kategorija bolj pravično obravnavana, ker je vstopila v delovno razmerje seveda zaradi študija kasneje, in se jim kot dodana pokojninska doba šteje leta 2013, torej leto na študij. Mnogi, cela generacija teh, ki so seveda računali na to dodano dobo, ki jo določa sedanji zakon, so računali že recimo naslednje leto, da bodo šli v pokoj, da bodo v naslednjih letih izpolnili te pogoje. Sedaj jim ta zakon to drastično črta z enim samim zamahom. In mi bomo dobili kategorijo fakultetno izobraženih, ki 5-6 let ne bo nihče od njih vstopil v pokojnino. Nihče. To se pravi, izpad, 5-letni izpad generacije fakultetno izobraženih ne bodo mogli vstopiti v pokojninsko razmerje. Kaj to pomeni za mlade fakultetno izobražene in za čas tako visoke nezaposlenosti, je pa drugo vprašanje, ki ga seveda ministrstvo za delo ne odpira. In tu smo že pri bistvu naših pripomb, in sicer gre za izničenje varstva pričakovanih pravic. To je ustavna kategorija, to je neko civilizacijsko pravilo. Tudi prejšnji zakon je zelo skrbno upošteval pričakovane pravice.
in seveda te pričakovane pravice se drastično črtajo tudi na drugih področjih. Omenil sem čas študija. Ljudje, ki so seveda računali in zaupali pravni državi in so verjeli v zakon, ki je doslej veljal, so mirno čakali in so računali že, da bodo v naslednjih letih se lahko upokojili, sedaj jim je to zamaknjeno, kot sem rekel, za vrsto let. Podobno je tudi za znižanje starostne meje zaradi otrok. Po sedanjem zakonu bi naslednje leto, recimo, za 3 otroke bila starostna meja matere znižana za 27 mesecev. Za 27 mesecev. Leta 2015, ker, kot sem rekel, spis 1 še ni končan, prihodno obdobje še teče, leta 2015 bi se štelo 36 mesecev za 3 otroke, to se pravi eno leto na otroka. In sedaj ta zakon pa od 1. januarja naprej bo priznal samo 8 mesecev na otroka. Tudi to je, že pri 3 otrocih je to eno leto nenadne ukinitve pravice, da o številčnejših družinah, kjer je 5-6 otrok, teh je sicer zelo malo in ne pomenijo noben strošek, če bi se ta pravica ohranila, pomeni drugiš. Pa vendar, gre za ljudi, ki bodo zelo prizadeti. Naslednje, kjer predlog zakona ne upošteva varstva pričakovanih pravic, je beneficirana doba, tako rekoč beneficirana doba, ki jo sedaj sedanji zakon zadnjih 9 let oziroma 10 let prekvalificira v poklicno zavarovanje. Vi veste, takrat, ko je bila ta beneficirana doba spremenjena, preformulirana, prevrednotena v neko obvezno dodatno zavarovanje, naj bi ti, ki so na teh težkih delovnih mestih delali, lahko jim šli predčasno v pokoj in bi tisto do izpolnitve pogojev za redno upokojitev, bi se jim iz tega fonda nekako kril izdatek za pokojnino. Takrat je država določila prispevno stopnjo za to poklicno zavarovanje, določila pogoje in sedaj seveda ugotavlja država, da se ni nateklo dovolj denarja, da se je nateklo več kot polovico manj od pričakovanih in zahtevanih sredstev, torej sredstev, ki bi krile te pravico. In sedaj je zelo elegantno ministrstvo dalo določbo, da bo ta pravica izpolnjena samo do obsega, koliko se pač denarja nabralo. Si vi to predstavljate? Da bi naenkrat država rekla tudi za druge upokojence, ja, koliko se je nateklo, toliko bo. Ker se je pač manj nateklo, boste dobili pol manj pokojnine. Pa noben upokojenec ne določa prispevne stopnje, noben upokojenec pogojev za zavarovanje ne določa, to določa država. Zato je država odgovorna, da se to krije. To je za nas seveda še eden od elementov, ki ga ne sprejemamo, in sicer krivičen odnos do vseh, ki so upokojeni oziroma ki vstopajo ali bodo vstopali v tretje življenjsko obdobje, v obdobje pokojnine,